Pred dobrim tednom smo v stališču poslanske skupine do predloga mandatarja med drugim izpostavili dve stvari. Prvič, kako je ves smisel in cilj delovanja gospoda Janša in njegove SDS zgolj in izključno priti na oblast. Ne glede na vse. In drugič, kako je s pomočjo oportunizma nekaterih strank in strahom pred predčasnimi volitvami uspel sestaviti novo koalicijo, ki bo nadaljevala zgrešene politike preteklih vlad. Takrat smo izpostavili, da se vse to dogaja v sila zaskrbljujočih razmerah in okoliščinah, ki mu bodo na koncu dale legitimnost, da razvije svoj avtokratski potencial. Stranke sredine boste danes kronale novo vlado, ki je okoliščine polagajo v naročje izredne razmere. Po eni strani grožnjo turškega odpiranja meja in po drugi strani grožnjo širitve koronavirusa. Tako mu izrednih razmer, kot je to skušal v preteklosti, sploh ne bo treba ustvarjati, saj so praktično že tu. Spoštovani, živimo v nevarnem času. V času, ko so vsled splošne panike in histerije, ki se počasi na žalost širita, odločamo o vladi, ki ne obljublja nič dobrega. To, da je smisel obstoja SDS popolna bitka za oblast in ne glede na ceno, je na zaslišanju pred odborom pomenljivo podčrtal kandidat za finančnega ministra gospod Andrej Šircelj. Pri soočenju s predlogi, ki jih je SDS kot opozicija dajala, namenoma v dobro ljudi, so se od njih oddaljili obratno sorazmerno, koliko so se približevali oblasti. Gospod Šircelj je prostodušno razložil smoter in način delovanja svoje stranke. Poglejte, temeljni cilj opozicije je, da zruši vlado. Skratka, vsi predlogi, ki jih je SDS dajala kot opozicijska stranka in ki naj bi, kot so takrat še trdili in obljubljali, prinašali više plače, večjo blaginjo, nižje davke, niso bili nič drugega kot navaden blef. Takoj, ko so se približili oblasti, takoj, ko imajo možnost, da bi te ukrepe dejansko uresničili, so se jim odrekli, od njih odstopili. Je to pošteno do državljanov? Je to konec koncev pošteno do volivk in volivcev SDS? Lahko to razumemo kako drugače, kot to, da je edini cilj in smoter te stranke priti na oblast. In v tej bitki za oblast ne moremo pričakovati bistvenih sprememb ne v tehnologiji in ne v usmeritvah tega vladanja. Ne moremo kar odmisliti vseh zgrešenih politik, ki smo jih videli že v preteklih vladah Janeza Janše, od privatizacije in pregrevanja gospodarstva v prvem mandatu, tam se je pokazal isti vzorec. Dokler niso bili na oblasti, so nastopali kot borci proti tajkunom, ko so prišli na oblast, so ravno tajkuni doživeli svojo zlato dobo z zakonom o menedžerskih odkupih in s pospešeno prodajo državnih podjetij ravno tajkunskim omrežjem. Te politike so se v za te namene še bolj ugodnem času, času gospodarske krize, nadaljevali tudi v drugi Janševi vladi. Spet je bil glavni cilj utrditi oblast prek gospodarskih vzvodov. Kot kontrolo nad gospodarstvom so si poskušali zagotoviti z ustvarjanjem izrednih razmer, sklicanjem trojke in ustanovitvijo slabe banke. V javnem sektorju pa so si odprli prostor za odpuščanja in discipliniranje nasprotnikov z uvedbo ZUJF-a. Žrtev tega boja za oblast je na koncu bila spet država. Potem, ko smo leta 2011 po krizi že okrevali in se je nakazovala rast, nas je Janševa politika potisnila v drugo recesijo, iz katere smo se pobrali šele konec leta 2014. Ko bi recesijo lahko reševal, jo je še bolj poglobil. Ampak, še enkrat, tokrat jim teh izrednih razmer sploh ni treba ustvarjati, ker so že tu. Le zaostriti jih bo treba. Novi premijer ne govori za mano o zunanjem sovražniku, da smo v vojni. Njegovo medijsko omrežje, od Nove 24 do razpečevalcev lažnih novic na socialnih omrežjih, že od začetka sejejo paniko. Avtokratom v novi vladi, ki jim je že dvakrat spodletelo, se je v zadnjem tednu večkrat prikradel nasmešek na obraz, ko so dajali izjave za medije. In to z razlogom.
Dvakrat jim je sicer spodletelo, ker so morali izredne razmere ustvarjati sami. Tokrat imajo vse okoliščine, ki delujejo v njihov prid. Cilj poznamo, uveljavitev avtoritarnega konservativnega režima po zgledu Orbanove Madžarske pri nas, kar je bilo jasno tudi pri nekaterih predstavitvah ministrskih kandidatov. Orbanova senca avtokratstva je najbolj očitna, jasno, na področju represivnih aparatov, vojske in policije. Kandidat za ministra za notranje zadeve, gospod Hojs, je zelo natančno napovedal, kaj namerava. Hermetično bomo zaprli vse meje, dali več pooblastil policiji, zmanjšali varstvo zasebnosti in pričeli vzpostavljati policijsko državo. Pričakujemo lahko tudi oster boj proti vsem zunanjim sovražnikom, sedaj so to predvsem begunci in tuji delavci, ki naj bi izkoriščali azilni in socialni sistem. Že tako sporno azilno in tujsko zakonodajo bo še zaostril, čeprav je že sedaj pod evropskim minimumom. Ta virus, ki je bil podmena pri zaslišanjih kandidatov, tako ni zgolj zdravstveni problem. Kaže se in pokazal se bo predvsem kot družbeni problem. Stanje z virusom bomo seveda prebrodili, izginil bo. Problem je, da bo virus odšel, ukrepi pa bodo ostali. Če bo nova vlada popolnoma zaustavila javno življenje v državi, kot to že od včeraj napoveduje, in za spoštovanje pravil tudi uvedla izredne ukrepe, lahko potem takem pričakujemo, da bo del teh ukrepov, ko bo enkrat epidemija konec ostal, bo tudi po epidemiji del izrednih ukrepov še vedno veljavi. Podobno na področju obrambe, kjer je ideja o naborništvu še tako živa in pri kateri avtokrati ne skrivajo svojih ambicij. Že zdaj se služenje vojaškega roka oglašuje z geslom domoljublje in ohranjanje tradicije. Zahteva po vključitvi vseh mladih v to izhaja iz nezaupanja takšnih avtokratov v mlade. Mislijo si, so premalo domoljubni, zato jih bomo, tik preden odrastejo, poskusili v nekaj mesecih stisniti v kalup po našem vzoru. Iz preveč svobodomiselnih fantov bomo naredili domoljubne moške, zaverovane v tradicijo. To je ideja, ki ne razmišlja o tem, da bi država lojalnost in spoštovanje morda skušala zaslužiti, pridobiti z boljšo socialno varnostjo, z dostopnostjo dobro plačanih služb, z dostopnostjo stanovanj, enakih možnostih za izobraževanje in tako naprej. Ne, lojalnost mladih bi si avtokrati raje zagotovili z ucepljanjem vojaške discipline. In ker ideja o naborništvu najbrž ni kratkoročni projekt, bi gospod Tonin, in tu moram poudariti, da je to ta isti gospod Tonin, ki se je pred pol leta razglasil za sredinskega človeka, v vojsko vključil kar predstavnike paravojaških formacij, tako imenovanih vard, zato, da bi bolj učinkovito varovali mejo z vsemi sredstvi. Tu bi morali vsem, ki imajo vsaj malo zgodovinskega spomina, zazvoniti vsi alarmi. In v času, ko je v Sloveniji še vedno 268 tisoč ljudi, ki živi pod pragom revščine, med tem je 90 tisoč upokojencev, 52 tisoč ljudi, ki dela, in 45 tisoč otrok, bodoči minister za delo, družino in socialne zadeve v svoji predstavitvi niti ne naslovi revščine, ki tudi v koalicijski pogodbi ni omenjena niti enkrat. Pojava, ki ga v evropski državi sredi 21. stoletja ne bi smelo biti, ne bomo rešili tako, da ga bomo preprosto zamolčali. Bodoči minister, ki naj bi usmerjal politike na področju dela, v svoji predstavitvi prav tako ni izpostavil problema prekarnosti in izkoriščanja delavcev, čeprav sta ravno prekarizacija in segmentacija dela v kombinaciji s pomanjkljivim nadzorom in s tem povezanim izkoriščanjem, nelojalno konkurenco in socialnim dumpingom glavni problem na področju dela v Sloveniji. Je pa jasno, da bomo videli postopen prehod socialne politike v družinsko, ki bo jasno rasla na račun prve. Ob vsem tem pa ni pozabil izpostaviti niti svojega stališča, podobno kot njegov strankarski kolega Tonin, da nasprotuje pravici do splava, čeprav tega vprašanja vlada naj ne bi odpirala. Bomo videli. Prav tako ne moremo pričakovati resne skrbi za okolje in zanamce. Gospod Vizjak, kandidat za okoljskega ministra, podnebnih sprememb, za razliko od nekaterih svojih strankarskih kolegov, sicer ne zanika,
čeprav pušča odprto možnost, da so za to v resnici morda krivi tudi drugi dejavniki, naravni cikli, ne samo človeški spusti CO2-ja, in trdi, da o tem ni znanstvenega konsenza. Resno? Če je o kakšni stvari, kakšen znanstveni konsens, so to ravno podnebne spremembe. Ta konsens je 97-odstoten in nikjer drugje v znanosti ne boste našli tako visokega. Na nek paradoksalen način ste prav konservativci tisti, ki najbolj ogrožate način življenja, kot ga poznamo. Če boste svojo neodgovorno politiko segrevali ozračje še naprej, kot napoveduje gospod Vizjak, in se delali, da problema ni, bo evropski način življenja, za katerega pravite, da ga branite, med prvimi, ki bo izbrisan z obličja zemlje. V letu 2020, ki se je začelo kot nekakšen hollywoodski film katastrofe, lahko jasno vidimo, kako hitro je naš način življenja prizadet, če se spremenijo pogoji našega bivanja. Danes je to virus, jutri bodo to lahko pomankanje, povezano s sesuvanjem ekosistemov, lahko so to velike selitve, ker bodo deli zemlje postali nenaseljivi, ali pa politični in vojaški spopadi za naravne vire. Svojo neodgovornostjo do prihodnosti boste mlajše generacije dobesedno potisnili v ta postapokaliptični svet. Zakaj? Ker 97-odstotni konsens za vas ni dovolj? Ali ker nimate poguma, da bi se spopadli s podnebno in okoljsko krizo in ker se je lažje delati, da problema ni, ker točno ta katastrofa še ni prišla povsem do vaših vrat? In nenazadnje tudi na področju zdravstva, tu je ministerski kandidat pravzaprav še najbolj neposredno izrazil to, kar je v koalicijski pogodbi zapisano med vrsticami. V času krize, ko bo javno zdravstvo najbolj na udaru, bi se radi šli postopne privatizacije zdravstvenega sistema z vključevanjem vseh razpoložljivih kadrovskih virov. Šele po krizi s koronavirusom bomo videli, v Italiji je to danes že jasno, kako pomemben je močan in delujoč javni zdravstveni sistem. Zato bi vsi napori morali iti v to, da se ta sistem krepi, ne pa slabi, izčrpava, sredstva pa preusmerja zasebnikom. To so zgolj nekateri obrisi te nastajajoče vlade. A preidimo nazaj k bistvu, k vladanju in oblasti. V uvodu sem omenil izredne okoliščine, s katerimi se soočamo. Tudi na tem mestu je vse več kot očitno, da je boj za oblast pomembnejši od situacije z epidemijo, s katero se soočamo. Živimo v času izjemnih okoliščin, zapiramo meje, javne ustanove, šole, vrtce, vrstijo se pozivi k čim večji ustavitvi javnega življenja, celo državni zbor prehaja na minimalne obrate z naslednjim tednom. In kaj počne mandatar? Tvita, sklicuje novinarske konference, obnaša se, kot bi njegova tretja vlada že obstajala, njegova paralelna vlada že deluje in s tem tudi sama prispeva k širjenju zaskrbljenosti in panike. Pojav koronavirusu pri nas je sedaj v državi edina tema. In prav je tako, ker gre za smrtno resno temo. Gre za izjemen izziv za javno zdravstvo in tudi za izziv za kakovost življenja ljudi, sploh pa tistih, ki spadajo v najbolj ranljive skupine. Pri spopadanju z epidemijo bi morali biti vsi trezni in odgovorni. Ostati moramo mirni, preudarni, država pa mora zagotavljati vse pogoje za to, da ne prihaja do panike in kaosa. Ostati moramo ljudje in če je kdaj bil čas za solidarnost in smisel za skupnost, je to sedaj. In na tem mestu se moram tudi sam zahvaliti odhajajoči ekipi, ki se je do sedaj soočala z obvladovanjem te krize, v prvi vrsti ministru Šabedru, Nacionalnemu inštitutu za javno zdravstvo in tudi premijeju Šarcu. V medijih se že pojavljajo diskreditacije njihovega dela, čeprav je bilo jasno, da so bile improvizacije in kako naj ne bi bile, se gre za ravno izjemne okoliščine, sta v zadnjem tednu delovala trezno, pomirljivo, preudarno. Smiselno bi bilo, da tako delo nadaljuje tudi nova koalicija, da ne nazadnje koga iz stare ekipe tudi začasno obdrži, ne pa da delo, ki je ravno steklo, povsem prekine in začne na novo. A bolj kot kaj drugega je vidno, da se jim blazno mudi na oblast. Po besedah odhajajočega premijeja se jim mudi tako, da novega zdravstvenega ministra, ki bo moral danes stopiti v Šabedrove čevlje,
ki bo imel ključno vlogo pri nadaljnem spopadanju s krizo, ni bilo niti na nekaterih usklajevanjih za predajo med staro in bodočo vlado. Tega ne znam razložiti drugače, kot da se jim na oblast ne mudi zaradi skrbi za javno zdravje, kot hitijo ves čas pojasnjevati. Če jih sodimo po preteklem delovanju, lahko prej in predvsem sklepamo, da se jim na oblast mudi zato, da slučajno ne bi javnost komu drugemu pripisala zaslug za reševanje krize. A bodite brez skrbi. Bodo že prvi v imenu resnice že poskrbeli, da temu ne bo tako. In da bodo lahko novi v državnike prebarvani borci za oblast po dveh spodletelih poskusih končno stopili pred javnost in rekli, mi smo vas rešili pred virusom. In v tej bitki za oblast je urbanizem še kako živ, še na eni točki, odnosu do demokracije. V času od predloga predsednika republike za izvolitev predsednika vlade do današnje seje smo bili priča brutalni spremembi državnega zbora v glasovalni stroj nove koalicije. Cilj oziroma vzrok za to je bil zgolj to hitenje na oblast. Najprej si je nova koalicija zagotovila večino v vseh odborih s povečanjem števila članov koalicije v njih, mimo določb poslovnika in tudi ustaljenih parlamentarnih praks. Potem so se zaslišanja ministrov zvrstila vsa v enem tednu oziroma v štirih dneh, na njih kandidati niso prav zares odgovarjali na vprašanja opozicije, člani koalicije tako rekoč niso sploh sodelovali in vse je bilo usmerjeno v to, da bi čim prej bilo konec. In ne nazadnje ta današnja seja. Nekaj ur po zadnjem zaslišanju, brez poročil delovnih teles in s pozivi potem naj se ne razpravlja, ker čim prej potrebujemo novo vlado. No, včeraj je nova koalicija sama povedala, čim prej si želimo ustoličiti vlado. To je cilj. Je in bo to odnos koalicije do opozicije in do demokracije. Tu bi pravzaprav lahko na tej točki obrnili citat gospoda Širclja, s katerim sem začel. Temeljni cilj vlade je, da zruši opozicijo. Poglejte na Madžarsko in vam bo tako jasno, o čem govorim. Zaradi vseh teh razlogov je današnja situacija nevarna. Ne zaradi virusa, temveč zaradi izjemnih okoliščin, znotraj katerih se rojeva nova vlada. Virus bo odšel, nekateri ukrepi bodo ostali. Gospod Janša ni nikoli skrival svojih avtoritarnih teženj in izjemne okoliščine in kriza so bazen, v katerem se prikriti avtokrati počutijo kot ribe v vodi. Čeprav od predstavitve pred državnim zborom deluje drugačen in pomirljivo, se ne pustite preslepiti. Volk dlako menja, rvi pa nikoli. Še enkrat, bodoči minister za okolje je že napovedal, da bo skušal onemogočiti okoljevarstvenike, bodoči minister za notranje zadeve je že napovedal, da bo odpravil omejitve, ki jih ima policija pri svojem delu. V izrednih okoliščinah nam ne bo treba dolgo čakati, da se bodo takšni ukrepi širili na celotno civilno družbo, medije, intelektualce. Skratka, na vse, ki niso po godu avtokratom na oblasti. Glede na to, da so glasovi že prešteti, mi bomo seveda glasovali proti tej vladi, da je izvolitev nove vlade tako rekoč dejstvo, lahko rečem le, da lahko Levico pričakuje to v prvih bojnih vrstah obrambe demokratičnih standardov, svobode in resnice. Opozicije namreč nismo nikoli razumeli kot sredstva za rušenje oblasti. Smisel in bistvo političnega delovanja je izboljšanje kakovosti življenja za vse prebivalke in prebivalce te države. A kljub samo pričakujte, da bomo ostra opozicija, ki ne bo dopustila, da Slovenija postane mlajša sestra velike Madžarske.